Slavi te. Korona je v štimpancu, vage. Korona je ekstra. Evo, teli kolesarski zelene lučke so vse laserji, ki nas pobijajo, ne, roboti. To nas je zvok izrihtal. Teli luči so vse delujejo pod infrared. V sodelovanju z Wi-Fi-jem in so nočne kamere po štepancev. Tako da oni imajo vse pod nadzorom. Zdaj pa Luna prišla na teren, lej.